Učenci, lepo pozdravljeni pri uri matematike. Danes bomo pa detektivi, kajti iskali bomo neznani člen oziroma drugi seštevanec. Poglejmo si najprej čisto preprost račun seštevanja. 15 plus 5 je 20. Za začetek bomo ponovili, kaj pomeni oziroma kako se imenuje posamezen člen v računu seštevanja. Torej, prvi člen, tale 15-tica, temu členu rečemo, da je to prvi seštevanec. Drugemu členu oziroma petki v našem primeru rečemo drugi seštevanec in rezultat računa, kadar seštevamo, pa je vsota. Če ste takole z mano ponovili to in ste pravilno ugotovili vse oziroma poimenovali vse člene, vam čestitam. Sedaj pa se bomo samo za kratek čas preselili nazaj v drugi razred. Jaz sem vam iz vašega učbenika iz drugega razreda pripela tole besedilno nalogo. Ta besedilna naloga se pa glasi takole. Na šolskem parkirišču je bilo parkiranih 9 avtomobilov. Nato je parkiralo svoje avtomobile še nekaj voznikov. Sedaj je na parkirišču 12 avtomobilov. Torej, tukaj imamo tudi tole sličico parkirišča, kjer je 9 avtomobilov parkiranih in potem je na parkirišču stalo 12 avtomobilov. Koliko voznikov je še parkiralo svoje avtomobile? Torej, račun bi zastavili 9 plus koliko je 12? Verjamem, da ste odgovorili 3. In kadar imamo pri besedilnih nalogah vprašanje, seveda ne pozabimo zapisati tudi odgovora. Svoje avtomobile so parkirali še 3 vozniki. Še prej pa bi omenila, da vkolikor bomo računali kakšne težje račune, si bomo lahko pomagali z računom odštevanja, kot je recimo v tem primeru. Torej 12 minus 9 je 3. Svoje avtomobile so parkirali še 3 vozniki. Torej. Ponovno sem pripravila nov račun in sicer 22 plus koliko je 35. Torej, tale okvirček je naš neznani člen, kar pomeni, da iščemo drugi seštevanec. Pomagamo si lahko z računom odštevanja, seveda v primeru, kadar nam takšni računi še ne gredo, da jih izračunamo na pamet. Torej, račun odštevanja bi se pa glasil 35 minus 22. In rezultat je 13. Tako, poskušajte sedaj z mano, čeprav vas ne bom slišala, na drugi strani računalnika glasno sodelovati. Torej, v moji prvi košari je 10 jabolk. Nekaj jabolk sem dodala, tako da sem sedaj v košari imela 18 jabolk. Koliko jabolk sem dodala? Kako bi lahko sedaj napisali račun? Torej, 10 plus koliko je 18? Torej, 10 plus koliko jabolk sem dodala, da sem dobila v košari 18 jabolk? 8. Pravilno. Gremo kar na novo nalogo in sicer je to naloga, ki je v vaših učbenikih. In ta naloga se glasi. Na parkirišču
je parkiranih 27 avtobusov. Nato je avtobuse parkiralo še nekaj voznikov. Zdaj je na parkirišču 32 avtobusov. Koliko voznikov je še parkiralo avtobuse? Torej, te rumene pikice so naši avtobusi. Najprej jih je bilo 27, nato je avtobuse parkiralo še nekaj voznikov, da jih je sedaj skupaj 32. Učenci, kako bi zapisali račun? Torej, 27 plus koliko je 32? 27 plus 5 je 32. Svoje avtobuse je parkiralo še 5 voznikov. Poglejte, tudi pri prejšnji nalogi smo imeli besedo nekaj podčrtano. Torej, kadar v besedilni nalogi vidimo besedo nekaj ali še nekaj, to pomeni, da je tisti del neznan. Se pravi, ta del mi moramo izračunati oziroma podatek poiskati za ta del. In ta še nekaj je enako v računu kot tale kvadratek. In še zadnja besedilna naloga za vajo. Na avtobusu je bilo 36 potnikov. Na postaji je vstopilo še nekaj potnikov, tako da je zdaj v avtobusu 52 potnikov. Koliko potnikov je vstopilo na postaji? Torej 36, nato jih je vstopilo še nekaj in sedaj jih je 52. Ali bi se vaš račun glasil tako? 36 plus koliko je 52? Torej, če tega računa še ne zmoremo nekako izračunati na pamet, si lahko pomagamo, kot smo rekli, z računom odštevanja. 52 minus 36 je. Torej, 16. Ne pozabimo na odgovor oziroma da odgovorimo na vprašanje, koliko potnikov je vstopilo na postaji. Vstopilo je 16 potnikov ali na postaji je vstopilo 16 potnikov. Če ste se z mano strinjali, vam seveda čestitam. In še pomembni nasveti za delo. Prvi pomemben nasvet. Pazi, da račun pravilno nastaviš. To pomeni, upoštevaj tisto besedo še nekaj, ti že pove, da je to nekaj, kar mi pravzaprav še ne vemo izračunati. Kadar računamo kakšne težje račune ali račune s prehodi, si lahko pomagamo z računom odštevanja. Prav tako zelo pomemben nasvet, ne pozabi na zapis odgovora pri besedilnih nalogah. Pri današnjem delu vam pa želim obilo uspeha.